10. marca nam je mladinska zasedba Kulturno-umetniškega društva Kamot v Zasipu predstavila njihovo novo gledališko igro Srote. Še eno izmed avtorskih del izpod rok Lucije Vidic je gledalcem prikazalo tegobe in upe življenja otrok iz sirotišnice. Kje pa ste dobile navdih za to zgodbo? Ja, ne vem, meni so te zgodbe, rada preberam te knjige od otrok, ki so v stiski in ali pa se s kakimi problemi soočajo in tudi me take stvari ful prizadanejo in me tudi ful zmoti, da ne vem, se po radiju govori od otrok, ki so v krizi ali ne vem, ali so to begunci, otroci v stiski in tudi ljudje to se mi zdi, da čist ne registrirajo več tega, da jim je čisto vse, in se mi zdi, da je tudi fajn, da otroke seznanimo s takim zgodbam, da v nekaterem svetu ni vse tako popolno, kakor je v resnici pri nas, Nebisa, prosim, če mi date na telefon Atija. Živi Ati. A res, a to kar skačete po oblakih? Ful fino. Ja, pogrešam te. Pozabljam tvoj obraz. Kakšen sanjaci? Pa kaj misliš, če bi te mama imela rada, bi te že zdavno odpeljala iz te luknje? Ni res, mama me ima rada, samo časa nima za. Trap naiven, tukaj si, ker te ne mara več. Ni res. Ja pa je. Ni res. Marko! Otroci, ki so upodobili like v igri, so se vaj pridno udeleževali kar ob nedeljah. Kako vam je bilo sodelovati pri tej predstavi? Dober. Meni je bilo ful dobro, ker je tudi tako besedil v redu. Kaj ne rečem, ne vem. Kaj pa ste največ delali med vajami? A ste bolj vadili ali ste se bolj igrali? Ja, odvisno na začetku, smo na kakšno igro šli, da se skoncentriramo ali pa kaj takega. Ja, pa smo pa po 1 uro pa pol smo imeli ponavadi vaje. Pa so se iz zgodbe, ki so jo upodabljali, tudi kaj naučili? Ja, da smo mi sirote in v bistvu to je taka predstava, da ljudje vidijo, kako so eni ljudje v sirotišnici, otroci v sirotišnici. Kako se počutiš, če nimaš staršev zraven pa vse to? Po mojem meni je bila tako cela predstava dosti pomembna, taki delčki, ki so bili, da vidiš, kako to dela. Nekateri otroci so na odru nastopili prvič, spet drugi so na odru že domači. Kako je bilo skupino ustvarjati, pa nam je zaupala Meta Vodnjo. Kakšen je bil pa proces ustvarjanja te predstave? Lucija je v bistvu to predstavo napisala in ona je pisala prizor po prizor in potem smo tako tudi vadili. In tako smo izbirali glasbo in se mi ravno zato zdi to zelo fajn, zaradi tega, ker je predstava rasla z otroci. In midve sva točno vedele vnaprej, komu bova kaj dale, ker sva počasi postopoma videle, kako jim gre, kako se odzovejo na odru in tako. In kako so se odzvali na odru? Po današnji predstavi zelo dobro. Tako, nekateri izgledajo, kot da bi bili na odru ves čas, so zelo samozavestni. Rabimo pa še nekaj kilometrine, ker je bila dvorana polna in ti šumi, zvoki, glas mora biti malo glasnejši. Ampak to so tiste malenkosti, ki jih drugi ne vidijo, mi smo zelo zadovoljni. Otroci pa tudi mislim, da so uživali na odru in to je najbolj pomembno. Kaj pa je nauk zgodbe, ki ste nam jo predstavili? Ja, nauk je v bistvu to, da je za nekoga vedno nekdo na svetu. Ali v nebesih, ali pa na zemlji. Pa vam je všeč ustvarjati v gledališču? Ja, čeprav včasih imaš tako malo treme, meni je bilo samo na začetku malo slabo, pa všeč me je bolelo, sem zdaj v redu. Kaj pa vam, punce? Meni je bilo tudi, jaz sem imela kar veliko treme, zaradi tega, ker sem prvič tako nastopala, drugače mi je bilo pa v redu. Jaz sem pa tako že velikokrat nastopala tudi na vihančki, in z moj dežnik je lahko balon in v bistvu sem že dosti navajena, ampak sem še vseeno imela trema. Jaz sem pa imela malo treme, ker sem brala tisto pisem pred osobami. Če ste tokrat Srote zamudili, si jih lahko ogledate 19. marca na Linhartovem otroškem gledališkem maratonu v Radovljici.